Ena stvar, ki meni te ni jasna, isto ti, ki bolj v kontaktu s Figo. Kakorkoli obrnemo oziroma na situacijo, kakšna je v Evropi, ne samo pri nas. Ti ljudje iz Fibe, jaz imam občutek, kot da oni živijo na nekem drugem kontinentu, ali pa ne vem. Vsi šparajo na vsakem koraku, vsi probajo stroške maksimalno zmanjšati, no, oni pa stroške grejo gor. To meni ni jasno. Jaz bi če bil na vaši poziciji, se drugače pogajajo. Ja. Si se že vse odgovoril. To so dejstva. Da oni pač v tej situaciji gospodarski, tej krizi v Evropi, da oni se tako postavljajo, to mi ni jasno. Alo, kaj je? A boš odgovoril? Ja, izvoli. No, prvo kot prvo, FIBA Evropa, ne, pač je druga kot, kot FIBA. FIBA Evropa, mislim se na FIBA Evropa. Ja, ja, sej vem. Mi smo jih seznanili s tem vsem ugotovitvam in jim želeli pokazati. Lahko vam povem še eno zanimivost, ki je bila, ne, in na načelni ravni je bil osnovni predlog FIBA Evrope, da ta drug del, ne govorimo o teh prvih 4 milijonih, o teh sponzorskih, da je bil prvi predlog 6 milijonov in je potem Bord rekel, da je to bistveno preveč. Ne. In potem je nekak kompromisen predlog, ki je bil 4. In ko smo mi resno pristopili k stvari, normalno, da se nismo mogli pogajati, dokler nas je bilo več. Ne. Ko, čim smo mi ostali sami, takoj smo šli mi v razgovore, dejte znižati, ne bo šlo to čez, nimamo obraza pred našo javnostjo, vendar smo naleteli na gluha ušesa. To so dejstva. Mi smo jih takoj upozorili, čim smo mi dobili informacijo, da so pač Italijani odstopili, smo mi dobili nek signal, da moramo jeti v neko aktivnost, da bi zmanjšali stroške. Ste to pa sigurno smo pametni, da vemo, če si edini, da moraš vse narediti, da zmanjšaš stroške na minimum. Evo, vidim. Minister Lučič pa predsednik vlade sta v tej svoji obrazložitvi povedala tudi, da imate na voljo skupaj še 10 dni, da črpate sredstva iz nekih. No, to tudi meni zanima, je možno iz ne vem kolikih razpisov. Ja, iz ne vem kakšnih razpisov. Vse mi vemo, da to ni prav resna stvar, ampak dajte nam vi povedati, koliko je za vas to resna stvar. Če se mi držimo, če se mi držimo predpisov, razpisnih predpisov, katere so bili objavljeni, moram povedati, da mi moramo v skladu za predpisi prvo pripraviti predstavitev oziroma prezentacijo za člane FIBA Borda. Mi smo tudi v dilemi. Kaj zdaj sploh narediti? Mi smo v tem segmentu, lahko pomeni, da do današnjega dneva porabili že preko 75 tisoč evrov svojega lastnega denarja iz proračuna Košarkarske zveze Slovenije. Samo za te aktivnosti. Šli smo zavestno v to, da bi pa prejudicirali, kakšna bo potem odločitev, tako kot smo že v uvodu povedali, mi bomo samo seznanili s FIBA Evropa. Board, vse člane borda, to bomo danes naredili po tiskovni konferenciji in potem je njihova stvar, kako bodo oni odreagirali na nastalo situacijo. V tem času do 5.